Živijo, Uroš iz Topreme tukaj. Danes vam bom pokazal, kako se zamenja fokusna leča na varilni pištoli Sub 23. Zdaj jaz upam, da se slišimo, ker delam v brezprašni komori, pa malo ventilator ropota, ampak sej, glavno je, da vidite, kaj počnemo. V glavnem, kadar to počnemo, kadar menjamo, moramo zelo paziti, da ne pride kakšen prah. Vidite tukaj, jaz imam zaprto vhodno stran, tako da ni odprtine. Kot sem že rekel, delam v brezprašni komori, da je čim manj prahu. Zdaj, če boste delali, verjetno brezprašne komore nimate, ampak dajte se vsaj izogniti nekemu prahu iz okolice, se pravi, ko vi to menjate, da ne bo ravno vaš sodelavec zraven nekaj brusel, rezal, varil, take zadeve, kjer se dviguje prah ali pa pometov zaradi mene. V glavnem, predno samo pištolo odpremo, je fajn, da jo ščistimo. Zdaj jaz uporabljam kar en takle stisnen zrak v pločevinki, lahko pa uporabite čist navaden, bom rekel, zrak iz kompresorja, pa seveda to ne delamo v brezprašni komori, ampak jaz piham zunaj. Jaz sem to že prej naredil, no. Bodite pa pozorni na razne takele vdolbine, da to dobro spihate, potem vijake, se pravi, tukaj imamo dva, zadaj imamo dva, tukaj pri stikalu, tako da res ščiste vse te lukne. Potem zatem je fajn še s kakšno vlažno krpo pištolo zbrisati. Jaz uporabljam naše Ultra Grind čistilne krpice, konkretno Power Scrub, tako da s tistem res odstranite lahko trdovratno umazanijo. In ko je varilna pištola takole ščiščena, je v bistvu pripravljena za menjavo leč. Zdaj, kaj bomo potrebovali od orodja? Takole križni izvijač, nič posebnega, potem lepilni trak, da zaščitimo, ko bomo pištolo odprli, zaščite za prste, pa potem mogoče bo prav prišla tudi tale netkana palčka za čiščenje in pa fajn pride za tudi takale podloga, krpica netkana, ki ne pušča nitk, da lahko kaj odložimo. Torej, prvi korak je zelo enostavno, tukaj na vrhu imamo dva križna izvijača, dva križna vijaka. Fajn je, da jih ne zgubimo, ker jih bomo mogli potem zaprti. Takole. In zdaj že lahko odpremo pokrovček. In tukaj vidimo nosilček z fokusno lečo. Na samem nosilčku tudi piše dimenzija, lahko na svoje pogledate, se pravi Premier Fit 20 x 4,5, to je dimenzija leče. Zdaj si pa pripravite lepilni trak. Zdaj, lahko je ličarski trak, mi pa uporabljamo trak, ki za sabo ne pušča sledi, tako da ga lahko brez skrbi nalepite recimo tudi na lečo, če bi bila potreba. Potem pa odstranite fokusno lečo iz ležišča. Gre kar precej na tesno, vsaj od začetka. Jo odložite na neko čisto podlago in z lepilnim trakom zaprete to odprtino, ki ste jo naredili, da ne more prah vstopiti v pištolo. Ker če prah vstopi notri, v ta del, bo treba še kaj drugega razkopati, pa še kaj drugega zamenjati. Se pravi, nosilček smo odstranili, zdaj pa si lahko namestimo tele zaščite za prste, sploh če ste tako nerodni kot jaz. Takole
namestimo si lahko samo na tisto roko, s katero bomo prijemali samo lečo. Tukaj imamo tak obroček, če ga vidite, ta obroček vrtite približno za 90 stopinj, boste videli, tudi pridejo take ušesa ven, ga snamete gor in zdaj s to zaščiteno roko lahko primete lečo. Zdaj leča ima dve strani, ena stran je upognjena, druga je ravna, se pravi zdaj konkretno tista upognjena se leča tudi nagiba, ko poskušam, ne? Če pa imam spodaj ravno stran, se pa ne nagiba. Tako da, ko vstavljate novo lečo noter, je zelo pomembno, da je obrnjena pravilno, se pravi obrnete tako, da se leča giba, ne? Da je tista ukrivljena stran navzdol, jo vstavite nazaj noter, nazaj fiksirate obroček, ga zavrtite, zdaj ne preveč, ne, ker pol naredite že cel krog, ni naboj, ampak ga obrnete samo za približno 90 stopinj. Pogledate čistočo leče in pa samega nosilčka, da je čist, ne, ker če bi ga odložili v nek prah, bi prah ostal na nosilčku in potem bi ta prah spravili nazaj notri v varilno pištolo, kar bi privedlo potem do okvare. No, jaz sem zdaj odstranil lepilni trak, vstavim lečo nazaj notri, gre samo v en položaj. Torej, če vi poskušate lečo obrniti narobe, bom zdaj demonstriral, se pravi, bo šla notri, ampak ne čisto do konca, tako da to imate, bom rekel, neke vrste zaščito. Evo, takole. Zdaj lahko trak odstranimo, pokrijemo še pokrovček in zdaj uporabimo tiste dva vijaka odpreti, seveda, če jih nismo izgubili, ker sta precej mehna. Vijaka privijačimo. Tako. In s tem je menjava leče končana. Tako da res še enkrat poudarjam, naj bo okolica čista, pa res uporabite trak, da zaprete odprtino. Zdaj, če pa slučajno tisti nosilček umazan, da ga je treba očistiti, pa lahko uporabite tudi čisti alkohol. Mi imamo tacga v spreju, pošpricate, potem s palčko obrišete in je stvar rešena. Zdaj ves ta material, ki ga tukaj uporabljam, ponujamo tudi pri Topremi. Če ne najdete na naši spletni trgovini, pokličite, pošljite e-mail, SMS, karkoli, pa vam zadevo pripravimo, pošljemo, da boste vi to lahko zrihtali. Evo, hvala lepa in srečno.